Lep pozdrav, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci iz Galusove dvorane Cankarjevega doma. Leto 2022 je jubilejno leto kulturnega društva Glasbena matica, ki praznuje že častitljivih 150 let delovanja. Uspehi društva, ki je bil nekoč središče slovenskega glasbenega življenja, so bistveno prispevali k ugledu slovenskega naroda, njegovi uveljavitvi in umetnosti. Za dokončno uveljavitev glasbene matice, ki je v prvih dveh desetletjih obstoja že dodobra vzpostavila sistem glasbenega šolstva in lastno založniško dejavnost, pa je bila ključna ustanovitev mešanega pevskega zbora leto 1891. Ta je prevzel vodilno vlogo ne le v delovanju društva, pač pa tudi v kulture in razmahu slovenskega zborovskega petja. Prav matični zbor je bil tisti, ki je slovensko pesem ponesel prek meja domovine, prav njegovo prvo odmevno gostovanje na tujem pa je navdihnilo programsko podobo otvoritvenega koncerta letošnjih že 36 slovenskih glasbenih dnevov. Z delom programa se bodo spomnili začetnih uspehov. Po rušilnem potresu v Ljubljani leta 1895 so namreč matični pevci v znak zahvale za pomoč z Dunaja v prestolnici monarhije pripravili dva veličastna dogodka. V znameniti dvorani glasbenega združenja so nastopili 23. in 25. marca 1896. Zahtevno dunajsko publiko je še posebej navdušil prvi koncertni večer. 189 pevcev in pevk v narodnih novšah je občinstvo ogrelo med drugim z danes priljubljenim madrigalom Jakobusa Galusa. Zapelo več ljudskih pesmi v glasbeni preobleki zborovskega dolgoletnega vodje Mateja Hubada ter izkazalo svojo vokalno širino, svoj čas eno najmogočnejših vokalno-instrumentalnih skladb, radostno hvalnico Antona Brucknerja. Program zgodovinskih potez v duhu sedanjosti premišljeno dopolnjujeta po naročilu ustvarjeni noviteti dveh skladateljic mlajše generacije. Mednarodno uveljavljena Nana Forte z odločnim peresom širi svoj opus z preverjenega polja zborovske glasbe tudi na področje vokalno-instrumentalne kompozicije. Študentka kompozicije Klara Mlakar, zmagovalka mednarodnega mladinskega zborovskega natečaja Aegis Carminis 2021, pa se bo svojim novim delom poklonila spominu na Uroša Kreka, nekoč enega najtehtnejših slovenskih skladateljev, ki je izvirni spoj neoklasicistične objektivnosti in ekspresionističnega subjektivizma zgovorno prepletel z ljudsko glasbeno ustvarjalnostjo. Veličastnost koncertnega programa bodo poustvarili nekdani študenti Ljubljanske akademije za glasbo, danes pa priznani slovenski solisti Mojca Bitenc-Križaj, Nuška Drašček, Martin Sušnik in Peter Martinčič. Zbori glasbene matice in Akademije za glasbo pod vodstvom Sebastijana Vrhovnika in Alenke Podpečan ter simfonični orkester Akademije za glasbo pod taktirko vsestranskega Simona Dvoršaka. Koncert pa se bo, kot rečeno, začel z madrigalo Musica Noster Amor Jakobusa Galusa. Avtor latinskega besedila ni znan, na odru pa so že izvajalci. To je komorni zbor Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani, ansambel kljunastih flaut Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani, in pa kaj kmalu se jim bo pridružil na odru Galusove dvorane Cankarjevega doma tudi dirigent, to bo Sebastijan Vrhovnik. Jakobus Galus velja za pozno renesančnega slovenskega skladatelja, rodil se je 1550. Leta, najverjetneje v Šentviški gori ali pa v Ribnici, umrl pa je leta 1591 v Pragi. Tako, zdaj so na odru vsi, tudi dirigent Sebastijan Vrhovnik, pred nami pa, kot rečeno, Musica Noster Amor Jakobusa Galusa. Musica,
Takole je izvenelo prvo delo otvoritvenega koncerta 36 slovenskih glasbenih dnevov, ki ga spremljate v neposrednem prenosu. Takole je v Galusovi dvorani Cankarjevega doma v Ljubljani izvenil madrigal Muzika Noster Amor Jakobusa Galusa. Nastopili so Komorni zbor Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani, ansambl klinastih flavt Akademije za glasbo in pa Sebastian Vrhovnik kot dirigent. Sledita pa dve slovenski narodni v priredbi Mateja Hubada, Koroška je pa Davi Slanca Pala in Ljubca Povej, povej, še prej pa dva govora. Gostje, spoštovana publika, dear guests, dragi glasbeniki. Nocoj smo se tukaj zbrali, da bi počastili 150-letnico ustanovitve glasbene matice Ljubljana. In sicer s koncertom, zgodovinskim dogodkom, s katerim je mešani zbor glasbene matice Ljubljana leta 1896 v slavni zlati dvorani na Dunaju pripravil zahvalo Dunajčanom za njihovo nesebično pomoč ob potresu. Zakaj med nami ni več pevcev, instrumentalistov? Zakaj ni več skladateljev slovenske glasbe? Vprašanja, ki so si jih zastavljali naši predniki, so vodila do izgradnje trdnih temeljev slovenske glasbene ustvarjalnosti, glasbenega šolstva, prvega konservatorija in ustanovitve edinstvenega ambasadorja slovenske glasbe, mešanega pevskega zbora glasbene matice Ljubljana. Kot boste lahko prebrali v koncertnem listu, je zbor pod vodstvom Mateja Hubada 23. marca 1896 pripravil koncert, kot smo povedali, v zahvalo mestu Dunaju in Dunajčanom. Dva dni pozneje pa nastopil še pod taktirko že tedaj svetovno znanega skladatelja Antonina Dvoršaka. Odr so si tedaj skupaj delili zvonki glasovi iz slovenskih dežel in že tedaj uveljavljeni dunajskih filharmoniki iz tedanjega centra moči. Zavezanost glasbi, ki je takrat v harmonijo povezala na videz nezdružljivo, ostaja poslanstvo žlahtnega društva vse do danes. Tudi to pot si odr delijo kar štirje sestavi. Pri izvedbi sodelujejo tri ustanove, Festival Ljubljana, Akademija za glasbo in Glasbena matica Ljubljana. Organizator jubilejnega programa je Festival Ljubljana, ki se mu v tej priložnosti zahvaljujem. Sodelujejo pa pevci, glasbeniki Akademije za glasbo in mešanega zbora glasbene matice Ljubljana. Zahvaljujem se vsem res glasbenikom, vsem, ki so pomagali pri oživitvi nocojšnjega zgodovinskega programa. In zahvaljujem se skladateljicama, ki bosta nocoj tukaj doživeli krstno izvedbo, Nani Forte in pa Klari. Glasbenikov, umetnikov, dobre glasbe, vrhunske umetnosti na svetu ni nikoli dovolj, da bi ustvarili harmonijo sožitja, da bi lahko v svet zaslišal himno miru. Naj zato vsaj nocoj prevlada glasba Naša ljubezen, muzika Noster Amor. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni. Na Univerzi v Ljubljani, Akademiji za glasbo, smo si sodelovanje z okoljem izbrali za eno naših temeljnih vrednot. O tem najbolje priča prav naša koncertna dejavnost. Se pri izvedbi naših abonmajskih ciklov sodelujemo s tako rekoč vsemi slovenskimi glasbeno-kulturnimi institucijami. Posebej tesno, lahko bi rekli, zgodovinsko in prostorsko povezano, pa je naše sodelovanje z glasbeno matico Ljubljana. Ta povezanost se zgodovinsko vleče že od leta 1919, najprej z ustanovitvijo državnega konzervatorija in kasneje leta 1939 glasbene akademije, katere potomci smo danes mi. Povezani smo tudi prostorsko, saj še vedno gostujemo v prostorih glasbene matice Ljubljana na Vegovi in Gosposki ulici v Ljubljani. Zato se zdi povsem logično,
da smo se z veseljem odzvali povabilu, naj s prisotnostjo naših ansamblov počastimo matičin visoki jubilej. Dovolite mi, da ob tem izrazim glasbene matice seveda iskrene čestitke, vse najboljše za 150 odličnih let v pričakovanju nadaljnjih 150 plodnega in bogatega glasbenega delovanja. Današnji koncert je za nas poseben tudi zato, ker bodo v našem orkestru nocoj z nami zaigrali tudi študentje, ki prihajajo iz ukrajinskega mladinskega orkestra. Tudi na ta način smo želeli izraziti solidarnost z ukrajinskim narodom in mladim glasbenikom pomagati, da se vključijo čim kolikor je mogoče prijetno v te nove okoliščine. Pri tem bi se rad zahvalil Slovenskemu mladinskemu orkestru in njegovi dirigentki Živi Ploj Pršuh, ki nam je pri tem pomagala. Na koncu seveda še zahvala Festivalu Ljubljana in njegovemu direktorju Darku Brleku, ki zna tenkočutno prisluhniti potrebam slovenskega glasbenega prostora in s posluhom in mnogo poslovne spretnosti organizirati prireditve, kot so slovenski glasbeni dnevi, ki pomenijo edinstveno predstavitev slovenske glasbene ustvarjalnosti, poustvarjalnosti in muzikološke znanosti. Spoštovane dame in gospodje, želim vam obilo glasbenih užitkov pri spremljanju letošnjih slovenskih glasbenih dnevov in se vam zahvaljujem za pozornost. Slišali smo govora predsednice Društva glasbena matica Veronike Brvar in pa dekana Akademije za glasbo Marka Vatovca. Zdaj pa, kot rečeno, dve narodni v priredbi Mateja Hubada. Koroška je pa Davi Slanca pala in Ljubca povej, povej. So traum, so amor, mi lor.
Takole je komorni zbor Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani pod vodstvom Sebastijana Vrhovnika izvedel dve slovenski narodni v priredbi Mateja Hubada. Ljubca povej povej, še prej pa Koroško, je pa Davi Islanca padla. Sledi pa nocojšnja prva krstna izvedba Mlini življenja. Omaž Akrek, študentke kompozicije Klare Mlakar, ki je zmagala na mednarodnem mladinskem zborovskem natečaju Egis Carminis 2021 in se svojim novim delom poklanja spominu na Uroša Kreka. Thank you.
Slišali smo prvo nocojšnjo krstno izvedbo skladbe Mlini življenja Klare Mlakar na besedilo Teje Rovšek Viceman. Delo je skladateljica posvetila spominu na Uroša Kreka in se tudi poklonila občinstvu v Galusovi dvorani Cankarjevega doma. Naj omenim, da je članica Komornega zbora Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani in je tudi sama sodelovala pri izvedbi svojega dela. Zdaj pa Krekova priredba Škrinjo Orehova, slovenska narodna iz Primorske. Yeah, man, all you best, all first.
To je bila škrinja Orehova, slovenska narodna iz Primorske v priredbi Uroša Kreka. Sledi pa slovenska narodna Škrjanček poje v priredbi Mateja Hubada. Zdaj se bo, spoštovane in spoštovani, komornemu zboru Akademije za glasbo na odru pridružil še mešani pevski zbor glasbene matice v Ljubljani. V Ljubljani je bil od leta 1891 Matej Hubad zaposlen kot umetniški vodja glasbene matice, pozneje pa glasbene šole iste ustanove in iz nje posledično nastalega konzervatorija. Konzervatorij glasbene matice je pozneje postal Akademija za glasbo v Ljubljani. Kot pedagog glasbene matice je vzgojil večino opernih pevcev, delujočih pred in po prvi svetovni vojni, na primer Julij Beteto, Josip Križaj, Pavla Lovše, Josip Rijavec in tako naprej. Sicer je Matej Hubad slovenski skladatelj, pianist, orglar, pevec in pedagog. Rojen je bil leta 1866 v Povodju pri Skaručni, umrl pa je leta 1937 v Ljubljani. Gimnazijo je obiskoval na Ptuju in v Ljubljani. Zdaj pa, kot rečeno, Matej Hubad in Škrjanček poje. Aplavz za priredbo slovenske narodne Škrjanček poje, pod katero se podpisuje Matej Hubad. Nastopil je komorni zbor Akademije za glasbo, mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana in pa dirigentka Alenka Podpečan. Na odru ostaja mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana, pridružili pa se mu bodo člani simfoničnega orkestra Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani. Pred odmorom je na vrsti še eno delo in hkrati še druga nocojšnja krstna izvedba, to bo kantata za zbor in godala Sanje leta Nane Forte na besedilo Gregorja Strniše. Mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana, ki je zdaj ostal sam na odru,
nadaljuje bogato tradicijo preteklih generacij z izvajanjem vokalno-instrumentalnih skladb slovenskih in tujih skladateljev. Pevce druži ambicija po poglobljenem študiju, po ustvarjanju na visoki umetniški ravni in pa sodelovanju z uveljavljenimi profesionalnimi glasbeniki. Od leta 2017 je dirigent zbora Sebastian Vrhovnik in v tem času je zbor sodeloval pri treh koncertih simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija. Tako, na oder zdaj prihajajo tudi člani simfoničnega orkestra Akademije za glasbo. Pričakujemo pa seveda še dirigenta za zadnjo točko prvega dela nocojšnjega koncerta bo to Sebastian Vrhovnik. Pred nami je torej, kot rečeno, noviteta Sanje leta Nane Forte na besedilo Gregorja Strniše, to je kantata za zbor in pa godala. Gregor Strniša je bil pesnik, dramatik in esejist, velja za enega najpomembnejših slovenskih dramatikov in pesnikov 20. stoletja. Njegove pesmi so prevedene v številne jezike. Kot zanimivost pa še to, da je Strniša napisal okoli 400 besedil za popevke, šansone in pa narodno-zabavne glasbe. Tako, na odru je tudi dirigent Sebastian Vrhovnik. Poslušajmo torej kantato za zbor in godala Sanje leta Nane Forte.
Thank you.
Takole je izvenila noviteta Nane Forte Sanje leta na besedilo Gregorja Strniše, kantata za zbor in godala. Nastopili so mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana, člani simfoničnega orkestra Akademije za glasbo in pa dirigent Sebastian Vrhovnik. Aplavz, ki ga slišite, je namenjen tako vsem izvajalcem, kot tudi Nani Forte, ki je pravkar stopila na odr Galusove dvorane Cankarjevega doma. Nana Forte, slovenska skladateljica in sopranistka, po maturi na Srednji glasbeni in baletni šoli v Ljubljani, kjer je prejela tudi Škrjančevo nagrado, Akademije za glasbo v Ljubljani, je zaključila študij kompozicije. Kot pevka je bila članica mladinskega zbora Veter in APZ Tone Tomšič. Njen skladateljski prispevek pa obsega večinoma zborovske skladbe. Spoštovane in spoštovani, sledi odmor, v tem času pa vas vabimo k poslušanju pogovora z Veroniko Brvar, ki ga je pripravil Primož Trdan. Čez približno 20 minut pa vas bomo povabili k spremljanju drugega dela koncerta. V njem bo zazvenel še Te Deum Antona Brucknerja.
Ponovno lepo pozdravljeni iz Galusove dvorane Cankarjevega doma v Ljubljani, kjer poteka otvoritveni koncert 36. slovenskih glasbenih dnevov, posvečen 150-letnici ustanovitve glasbene matice Ljubljana. Pred nami je še eno delo, Tedeum avstrijskega skladatelja Antona Brucknerja, ki je danes znan predvsem kot emblematična figura zadnje faze avstrijsko-nemške simfonike iz obdobja romantike in je bil za čas svojega življenja dokaj nerazumljena umetniška osebnost, kar so sodobniki v Brucknerjevem simfoničnem opusu najbolj obsojali in grajali je dejstvo, ki se morda ne zdi najpomembnejše na prvi pogled, a je obenem ključno za razumevanje duha njegovega opusa. Gre namreč za Brucknerjevo globoko religioznost oziroma pripadnost katolicizmu in njegovo zaupanje v krščanskega boga, ki mu je bil globoko hvaležen po prestanem obdobju globokega obupa in depresije na Dunaju, kamor se je preselil leta 1868. Ko se je skladatelju končno nasmehnila sreča po praizvedbi četrte simfonije leta 1881 pod vodstvom dirigenta Hansa Richterja, je bil Bruckner Bogu tako hvaližen, da je nemudoma začel z ustvarjanjem Tedeuma za štiri soliste, zbor, orkester in orgle ad libitum. Po znameniti ambrozijanski himni, ki jo tradicionalno pripisujejo svetnikoma Ambrožu Milanskemu in njegovemu učencu Avguštinu. Da je imel Tedeum, ki ga je dokončal leta 1884 zanj velik simbolni pomen, je očitno tudi iz skladateljevega priporočila naj ga izvajajo kot finale njegove devete simfonije, ki jo je začel ustvarjati dve leti pred smrtjo in ko je spoznal, da je ne bo uspel pravočasno dokončati. Skoraj odveč se zdi poudarjati, da je Bruckner kot temeljit poznavalec latinske liturgije dajal velik poudarek besedilu, ki naj bi skozi božansko glasbo dejansko tudi dosegla srca vseh, tudi neverujočih, zato ne preseneča, da sta v samem središču skladbe Tedeum dva še posebej pobožna odlomka. Tebe torej prosimo in reši svoje ljudstvo, ki ju obakrat vodi tenorski solo. V obeh kratkih epizodah se ob violinskem solu v spenjajoči lestvici izriše sijajen kontrapunkt, ki še dodatno podčrtuje besedilo katoliške maše, še posebej trenutek, ko duhovnik blagoslovi kruh in vino. Kontrast med masivnimi orkestrskimi pasaži in mirnejšimi meditativnimi odlomki se zaključi šele potem, ko štirje solisti uvedejo zadnji stavek Vate zaupam Gospod. Končni crescendo, naj ne bom pogubljen, se začenja pritajeno na harmonskem razpotju in v temačnih zvočnih barvah, s čimer Bruckner naslika nekakšno senco dvoma. Toda proti koncu se besede razrastejo v mogočno afirmacijo. Prav ta se vesolju oznani skozi pretresljiv visoki C v sopranu, ki preglasi tudi bleščeč zven fanfar. Brucknerjeva vera v končno odrešitev premaga vse. Tako, na odru so že pripravljeni mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana, komorni in mešani pevski zbor Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani, simfonični orkester Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani pod vodstvom Simona Dvoršaka, tu pa so tudi solisti Mojca Biten sopran, Nuška Drašček, Mece sopran, Martin Sušnik tenor in Peter Martinčič bas. Pred nami je torej Tedeum za soliste, zbor in orkester Antona Brucknerja. Poslušajmo.
Thank you.
Thank you.
Aplavz za tedeum Antona Brucknerja, ki je sklenil otvoritveni koncert 36. slovenskih glasbenih dnevov. Festival bo potekal vse do nedelje 24. aprila. Na tokratnem, ki je posvečen 150-letnici ustanovitve glasbene matice Ljubljana, so nastopili solisti Mojca Biten sopran, Nuška Draščak mico sopran, Martin Sušnik tenor, Peter Martinčič bas, Mešani pevski zbor glasbene matice Ljubljana, Komorni in Mešani pevski zbor Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani ter Simfonični orkester Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani. Dirigentje so bili ta večer Simon Dvoršak, pa Sebastian Vrhovnik in pa Alinka Podpečan. Tokratni neposredni prenos iz dvorane Iz Galusove dvorane Cankarjevega doma smo pripravili glasbena producentka Janja Vilkavrh, tonski mojster Mitja Krže, asistenta Jože Lap in Gašper Vodlan in specijentka Katja Ogrin. V imenu vseh vam prijeten večer še naprej želim Aleksander Golja.